Lepo pozdravljeni. Portugalska lirika in bolgarsko mesto Ruse kot kandidat za naslov kulturne prestolnice Evrope v tokratni oddaji. Začenjamo pa z impresionizmom in retro avantgardo, s pregledom slovenske likovne umetnosti iz zbirk več institucij, preteklost vizualne umetnosti in njena prihodnost. Razstava, naslovljena kot 100 let slovenske umetnosti, večja likovna gibanja in dogodke individualizira v okviru izbranih časovnih intervalov. Reprezentativna razstava spada med večje projekte UGM-a. Gre za največji zastavek te institucije letos. Pregledna predstavitev ključnih parametrov likovne umetnosti 20. stoletja je postavljena v še vedno stare galerijske prostore z zelo dotrajano opremo. Gre za kronološki pregled velikih imen likovne umetnosti minulega stoletja. Dela ključnih vizualnih umetnikov 21. stoletja, predstavitev 30 imen, so postavljena na drugo lokacijo. V 11. nadstropje hotela Slavija, razstavni prostor, ki predstavlja novi korak regionalnega muzeja sodobne vizualne umetnosti. Umetnost izpostavlja pogled kot dejanje. Poiskati tiste ključne avtorje, ki so zdaj pomembni in ki zdaj dajejo tempo sodobni slovenski umetnosti in ki tudi nekako narekujejo prihodnost. To so avtorji, ki smo jih našli na Beneškem bienalu, na pomembnih mednarodnih projektih v tujini in avtorji, ki so veliko razstavljali tudi po osrednjih slovenskih institucijah. To je bil nekako glavni kriterij izbora. Se pravi, avtorji, ki so danes ključni za dogajanje na sodobni umetniški sceni. Dober večer, Breda Kolar Sluga. Ime česa je besedna zveza Skoraj pomlad? Ime česa? Ime največje razstave v letošnjem letu, s katero zaključujemo tako naš program Umetnostne galerije Maribor, kot tudi program v okviru Evropske prestolnice kulture. Gre pa za zelo poseben pogled, nekoliko nenavaden, neobičajen, za pogled na 100 let slovenske umetnosti skozi perspektivo zbirk. Izhodišče je bila naša zbirka UGM, Umetnostne galerije Maribor, ki je k sodelovanju povabila več kot 20 galerij, muzejev, osrednjih ustanov iz celotne Slovenije in na ta način simbolično tukaj v Mariboru povezala prostor celotne Slovenije. Če sledimo tezi, da ni nič bolj aktualnega kot spomeniki preteklosti, kaj bi izbrali za ključen objekt slovenske umetnosti 20. stoletja, s katerim ste se vi ukvarjali? Izbrala sem jih kar 138 avtorjev in skoraj da 170 del. In gotovo vsako izmed teh ima mesto ne samo tukaj na razstavi, ampak nekje v zgodovini. Ključ je bil pa zelo različen. Nekako smo sledili časovnici od pričetka stoletja do zaključka stoletja in izpostavljali tako ikone slovenske umetnosti, kot mogoče dela, ki so manj znana, manjkrat bila razstavljena in v neki zbirki pomenijo neko posebno mesto, ali pa celo dela, ki so nedavno najdena in bodo v veliko veselje obiskovalcev ponovno po recimo 80 letih in več na voljo na ogled prav tukaj. Kako je strukturirana tako imenovana Mariborska soba? Torej v evropskem smislu ima slovenska umetnost isto glavno vlogo, tukaj v okviru nacionalnega pregleda pa eno posebno mesto prav Maribor. Z njim želimo tudi spodbuditi premišljevanje oziroma nakazati, kaj se je pravzaprav v teh 100 letih tukaj dogajalo. Začenjamo z velikim premikom, velikim prebujanjem likovne umetnosti, ki se je zgodil potem, ko so Primorci, žal zaradi izgube deloma slovenskega ozemlja, na veliko se preselili na Štajersko, predvsem v Maribor. Za nas je pa to pomenil en velik premik, znana imena kot Stiploške Cotič, ne nazadnje pa tudi veliki Zoran Mušič. Na to smo pa želeli opozoriti na dogajanja v 50-ih, ki so se nekako vrtela okoli Maksa Kavčiča, ki je spodbudil celovito dogajanje, tako v razstavnem programu, restavratorstvo, scenografijo in ne nazadnje tudi z ustanovitvijo pričujoče naše galerije. Odpirate tudi nov razstavni prostor. Kakšen je simbolni pomen hotela Slavija?
Precej velik, saj veste, na današnji dan bi pravzaprav morali odpirati nove prostore Umetnostne galerije Maribor, to je bil tisti datum veličastni, takrat smo si zamislili dvojno otvoritev Tate in otvoritev pričujoče oziroma sorodne razstave slovenske umetnosti in na nek način se nam je zdelo, da moramo nekako pogledati naprej, odpreti neki nov prostor in prav mlada generacija se nam je zdela primerna za nove prostore. Hvala lepa. Hvala. Portugalsko mesto Guimarães skupaj z Mariborom nosi letos naslov Evropske kulturne prestolnice. Blok novic tokrat začenjamo z nastajajočo antologijo portugalske poezije 20. stoletja z 38 pesniškimi glasovi. Smrt Fernanda Pessoe 1935. zaključi obdobje prvega modernizma. Nastaja pesniška knjiga neke konvencije in igre verzov. Sleherna antologija je nedokončana zgodba, meni portugalski poet Casimiro de Brito, ki je s koordinatorko projekta Matejo Rozman nastopil v Vetrinskem dvoru in predstavil nastajajoči knjigi pesmi. Antologiji slovenskih in portugalskih pesnikov, ki nastajata na pobudo Guimarãesa. Nadaljujeta zbirki, išli pred nekaj leti, naslovljeni kot 13 slovenskih pesnikov in 13 portugalskih glasov. Predstavljeni so liriki, ki so pospešili razvoj portugalske poezije, ji spremenili razsežnost, med njimi Fernando Pessoa in Carlos de Oliveira. Portugal foi país que passou século XX atribulado, com guerras, com revoluções, com conflitos de toda a espécie, com descolonizações e, portanto, os poetas portugueses multiplicaram-se, pareciam grãos de areia, eram muitos. E o nosso trabalho foi um trabalho sistemático para escolher os melhores. E esses melhores, tanto são poetas intimistas, como são poetas que se dedicam particularmente às causas populares. E, portanto, é isso que a nossa antologia inicial já demonstra, mas que esta agora, que é uma antologia monumental, embora inacabada, dá com uma certa grandeza. Maribor gosti umetnike z Kosova, kulturne ambasade širijo svoja polja. Tako je nastopil glasbenik Menan Berveniku z Prištine, perspektivni pianist, ki študira na Dunajski akademiji za glasbo. Slišati je bilo Haydna, Ravela, Beethovna, Chopina. In ob izvajanju pianista smo lahko prepričani, da bomo presenečeni. Pričakujemo lahko, da ne bomo nikoli mogli pričakovati. Piano is my childhood friend, I can say. And I started with the piano because the sound was so warm and so captivating. And that at the age of 7 or 8, I said to my father, this is it. I have the chance to visit this wonderful, beautiful city and on the other side be a part of a very, very big organization, which gives me a pride actually. Prestolnico kulture tekočega leta zaznamujejo subtilni umetniški prijemi in opazni družbeni zastavki, ki stavijo na opolnomočenje skupnosti. Gre za projekte z velikim potencialom, program, ki bi mu v letih, ki prihajajo in če bi imel možnost nadaljevanja, morda uspelo dvigniti vzhodno kohezijsko regijo. A predlog Kulturreg, strateški načrt, ki stavi na strukturno fleksibilnost, ostaja brez odmeva. In ključ do kalejdoskopa, ki ga različni pogledi oblikujejo, ostaja v notranjosti dispozitivov moči različnih družbenih skupin. Osnovna ideja je, da se vzpostavi institucija, bodisi agencija, bodisi zavod, z možnostjo, da takšna agencija sodeluje najprej pri pripravi, potem pa pri izvajanju projektov, financiranih iz strukturnih skladov in pa iz skladov, ki podpirajo transnacionalne projekte v kulturi. Če takšna ponudba za vse deležnike ni izjemna v tem trenutku, da ne bremeni bistveno ne integralnega proračuna Republike Slovenije, ne lokalnih proračunov,
potem ne vem, kako sploh lahko vodimo aktivno kulturno politiko. Ustanoviteljica Mestna občina Maribor Zavodu Maribor 2012 dolguje še 3,6 milijone evrov, vključno z državnim vložkom v projekt. EPK od ustanovitelja in države pričakuje, da bosta z dogovorjenim financiranjem in ureditvijo delovanja in statusa zavoda pripomogla k uspešnemu zaključku tega evropskega projekta. Poglejmo v kulturna središča prihodnosti. Bolgarija si bo z Italijo delila naslov kulturne prestolnice Evrope leta 2019. Kaj je geslo časovne enote tega leta? Med kandidati je bolgarsko mesto Russe, ki se ga drži ime Mali Dunaj. Sledi prispevek kolegov z болгарske националne телевизия. Наричат Русе малката Виена, но градът се гордее не само с красивата си архитектура, а и с 23-вековната си история, с музеите, театрите, галериите, с приказната природа, с хората, които винаги са били отворени към света. Не случайно Русе е град, който дава на страната много първи стъпки и затвърждава славата на русенци като любители на новото. Тук са открити първата българска банка, първата ЖП линия, първата кинозала и още много първи неща. Заради всичко това, Русе кандидатства за Европейска столица на културата през 2019 година с вярата, че това е най-добрият избор. Предвестник на кандидатурата беше фестивалът за съвременна градска култура Аз градът, финансиран по оперативна програма Регионално развитие. Той се проведе в края на септември. Този фестивал показа, че в Русе има не само талантливи артисти, но и вдъхновена публика. Той разкри както нови таланти, така и необичайни възможности за представяне на културата и доказа, че изкуството може да сплотява. Само за 10 дена в града се случиха 40 събития в различни области на визуалните изкуства. Концерти, театрални представления, провокативни перформанси, литературни сцени, творчески ателиета, експериментални филми. На фестивала имаше всичко – поглед към миналото и бъдещето, нови сцени и нови идеи. А това, което обединяваше артисти и публика, бяха ентусиазмът и доброто настроение. Някои от събитията ни върнаха векове назад. Римският пазар на крепостта Сексагинта Приста се обърна с размах към миналото и представи пъстра картина от онова време. На крепостта имаше всичко – и войни, и варвари, и старинни монети, и дори традиционни римски ястия. Много ми хареса самия дух, който се предава от цялата атмосфера. Кулата е много интересна. Малко по-романтичен поглед към миналото представиха млади артисти с представлението «Улични срещи». На емблематични места в града те показаха етюди в духа на нямото кино. Бъдещето на Русе, тинейджерите, също не останаха равнодушни към фестивала. Кинфестът и Грин Рок Фестът в парка на младежта събраха в едно графитари, байкари, почитатели на източните бойни изкуства, любителите на йога, шах и поезия. Ново и различно. Това би могло да бъде мотото на всяко едно от събитията в фестивалните дни. Фестивалът намери новото в някои до болка познати места на русенци. Кеят на града се оказа изненадващо добра сцена за театър, а закачката с манталитета на българина обра овациите и на млади, и на стари. Ново и различно бяха и сцените в крайните квартали на града. Този път изкуството не чакаше пасивно публиката си, а и отиде на крака и показа на русенци филм за Русе. Оказа се, че градът може и да изненадва. Града го видях по друг начин, на екрана е по друг начин, защото в ежедневието всеки като е забързан. Хванали сте точните моменти. Целият град стана една голяма сцена. Целият град кипеше от енергията на творци и зрители. Целият град беше буден до късно през нощта.
Мислите ли, че Русе може да се пребори за европейска столица на културата? Да. Със сигурност. Да, със сигурност. Красотата на Русе си заслужава. Фестивалът за съвременна градска култура Аз градът ще има второ издание през следващата година. А русенци се надяват, че кандидатурата на града за европейска столица на културата ще спечели, защото в Русе има творчески дух, който заслужава да бъде споделен с Европа. Hvala za pozornost. Nasvidenje prihodnji teden, ko bomo med drugim spregovorili o zgodovini mariborskih hiš.